Na oddelku za slavistiko ponujamo študij slovanskih jezikov, literatur in kultur. Na dvopredmetnih programih lahko študirate češčino, južnoslovanske jezike, poljščino, ruščino, slovaščino in primerjalno slovansko jezikoslovje. Kako je študirati in kakšne so poklicne poti naših diplomantov? Sedaj seveda v vlogi ravnatelja, pa tudi učitelja ruščine na gimnaziji, mi seveda še vedno mnogo stvari, ki sem jih prejel v času študija, prav gotovo pomaga. V času študija sem na ruščini opravljal tudi vlogo demonstratorja, kar pomeni, da je bilo kar veliko organizacijskih nalog in se mi zdi, da mi je tudi to ogromno dalo sedaj pri vodenju šole. Sicer pa še vedno ohranjam stik z ruščino tudi kot učitelj, in prav gotovo je stvar, za katero sem zelo hvaležen, priložnosti, ki smo jih prejeli študentje, da smo lahko tudi obiskovali ruske univerze, tam tudi študirali. Kaj je meni študij slavistike dal? Predvsem je razširil obzorja. Nekako jaz temu rečem popotovanje od Triglava do Vardarja, torej spoznala sem eno široko balkansko področje, ki mi je razširil obzorja, mi je dal veliko strokovnega znanja, predvsem pa eno globino, ki jo lahko zdaj spretno uporabljam pri svojem delu. Sem namreč učiteljica tujih jezikov, torej hrvaščine, makedonščine in prevajalka. Lahko rečem, da sem dobil v okviru predmetov dober vpogled v poljski jezik, literaturo in kulturo. Druga stvar, ki bi jo želel izpostaviti, je to, da sem v teku študija sem dobil odlične možnosti za bivanje v tujini. Tako sem bil v teku študija trikrat na poletnih šolah na Poljskem in pa enkrat na študijski izmenjavi. Kot tretja stvar bi pa rad poudaril to, da sem izredno hvaležen vsem zaposlenim na katedri za polonistiko, in to ne samo za njihovo pedagoško delo, ampak tudi zaradi tega, ker so mi večkrat pomagali tudi pri obštudijskih obveznosti. Velik poudarek študija je bil na literaturi. Poleg slovakistike sem študirala tudi primerjalno književnost. In seveda literatura je eden izmed poglavitnih recimo temu interesov tudi radija, na katerem delam. Tako da, pa ne nazadnje, tudi moj prvi novinarski prispevek sploh je bil vezan na slovaško literaturo. Prav moji začetki, recimo intervju s Pavlom Vilikovskim, ki je zelo renomiran slovaški avtor. Tako da, študij mi je dal veliko. Študij primerjalnega slovanskega jezikoslovja in hrvaškega, srbskega in makedonskega jezika mi je dal najprej službo, dal mi je tudi vpogled v vse slovanske jezike, torej v južnoslovanske, severnoslovanske, zahodnoslovanske. Dal mi je možnost, da sem se vrsto let ukvarjala samo z besedami kot takimi, z njihovo strukturo, z njihovimi pomeni. In mi omogočil, da se lahko še danes s tem ukvarjam in da živim od tega, kar je privilegij. Študirala sem češki in francoski jezik s književnostjo na Filozofski fakulteti v Ljubljani. Študij mi je ponudil zelo široko paleto znanj in pogleda v različna področja, kot je jezikoslovje, kultura, družboslovje, in s tem tudi velike možnosti za izbor različne kariere. Jaz sem kar nekaj stvari v svoji karieri poskusila, trenutno pa se največ posvečam turizmu, marketingu in promociji v turizmu, pa tudi literarnem prevajanju.